Je star toliko kot orožje na daljavo in danes so ostrostrelci priznana in spoštovana veja kopenske vojske. Izurjeni in izkušeni posamezniki, ki so pravilno postavljeni in uporabljeni, lahko naredijo veliko škodo nasprotniku. Izjemna natančnost in uspešnost njihovega zadetka, izvidniško delovanje ter psihološki učinek pri nasprotniku v spopadu so pomembne lastnosti, ki odlikujejo ostrostrelce. Poklic ostrostrelca je zato zelo zahteven, pa tudi stresen. Čeprav je urjenje ostrostrelcev naporno in temeljito, morajo kandidati že pred urjenjem dokazati določene sposobnosti. Zato morajo biti izpolnjeni sprejemni pogoji za pričetek usposabljanja. Kot prvi pogoj je dobro streljanje. Kandidat mora biti že pred urjenjem eden najboljših strelcev v svoji enoti. Delo ostrostrelcev je fizično naporno, zaradi večdnevnega delovanja na sovražnem ozemlju, pomanjkanja hrane, vode, spanca, zato je zelo pomembna fizična pripravljenost. Sprejemni pogoj je tudi oster vid. Barvna slepota je lahko slabost, korekcijska očala pa načeloma niso ovira. Naslednji pogoj so vojakove umske sposobnosti, ker mora samostojno opravljati številne zahtevne naloge. Pogoj je tudi čustvena stabilnost, sposoben mora biti mirnega uničevanja tarč in se pri tem ne sme obotavljati. Ter seveda obvladovanje terena. Domač mora biti v vsakem okolju in iz vsakega materiala mora biti sposoben postaviti dobro skrito zaklonišče. Ali strelec bojiščni reševalec, ali pa strelec oborožen z ostrostrelno puško. Organizacija pehotnega oddelka. Poveljnik pehotnega oddelka je taktični poveljnik oddelka in nadzira njegove premike ter usmerja njegov ogenj. Oborožen je s puško F2000S. To je standardna puška Slovenske vojske. S strelivom kalibra 5,56 mm lahko učinkovito deluje do razdalje 400 metrov.